Radikalnem odru brez sprememb. Nova sezona se je začela tako, kot se je prejšnja končala. Še eno trofejo v mariborskih rokah. NK Maribor je zmagovalec Superpokala 2013. Ta zmaga je za našega direktora Zlatka Zahoviča, ki jaz osebno, pa tudi vsi igralci hočemo, da se vrne v klub. Prva tekma nove sezone in tako je bila izkoriščena prva priložnost za nadaljevanje akcije zbiranja lovorik. Zaradi navijaškega bojkota, usmerjenega k nogometni zvezi Slovenije, nedeljsko uvodno dejanje tekmovalnega poglavja ni imelo prave nogometne kulise na tribunah. Je pa tekma štela za superpokal za prvo trofejo. In ker derbi nikdar nima pomankanja tekmovalnega naboja, je bilo na igrišču dovolj živahno. Nedelja v Celju je pomenila nov menik še z ene plati. Na uradni tekmi se je prvič v vlogi trenerja predstavil Ante Čačić. Prvake in pokalne zmagovalce je poslal na igrišče z namenom, da je žoga več časa v njihovi posesti. Tako je tudi bilo, vmes so sicer tekmeci prvi prišli do zaključnega udarca, ko je omladič z roba kazanskega prostora nameril proti desnemu kotu, a mu je Handanović preprečil namero. Potem pa mariborske minute. V eni akciji je bil ljubljanski vratar dvakrat zapored na preizkušnji. Po kotu najprej Filipović ni uspel spraviti žoge do mreže med gnečo igralcev, nadaljevanju akcije spreten poskus Ibrahimija, Džafić pa je odbil kot. In podjetnejša igra je v 25 minuti prinesla vodstvo. S bliskovito akcijo po desni strani. Po natančni potezi Mertlja je Ibrahimi podal kazanski prostor, Tavares pa po hitrem, spretnem odzivu zabil žogo podprečnik za 1:0. Z ljubljanske strani je ostalo do odmora zabeležen le še predložek Bagariča in poskuš Porarja z glavo, vendar je Handanović zbrano spremljal akcijo. Ko so gledalci že odhajali po osvežitev po tribuno, je minuta dodatnega igralnega časa v prvem polčasu še zadostovala za drugi zadetek. Milec je izvajal avt, podal do Ibrahimija, ta pa takoj do Mezge, ki je pravočasno vtekel med obrambno vrsto in ob soočenju z vratarjem hladno krvno zadel za 2:0 kot popotnico v slačilnico. Jako sam sretan iz razloga što je ovo moj prvi službeni nastup, odmah trofej. Veliko hvala igračima, naravno i mom prethodniku gospodinu Milaniću koji su dobrim dijelom zasluženi za ovaj rezultat. To mi svi govore da je danas Maribor nakon dugo vremena ili se ne sjećaju kad je tako uvjerljivo dobio Olimpiju. Čini smo se mi danas dobro postavili od prve minute da smo znali na koji način želimo doći do rezultata. In vijoličasta četa se je z isto energijo tudi vrnila na igrišče ter nadaljevala z nizanjem akcij. Najprej v ospredju naveza Ibrahimi Mezga. Po podaji dvakratnega asistenta je tokrat strelec drugega gola naciljal ob vratnici. Med obleganjem vrat je po podaji Tavaresa Džafić v kazenskem prostoru zbil na tla Mezgo, a se sodnik Čeferin ni oglasil in končalo se je brez 11 metrovke. Ni pa se končala revija učinkovitih potez v vijoličastem. Znova najprej sodelovanje trojice Milec, Ibrahimi, Tavares. Kapitan je opazil, da z leve strani prihaja v kazanski prostor Cvijanović, ki je poskrbel za natančen zaključek. Za prepričljivih 3:0 in novo trofejo v klubskih vitrinah. S tem pa tudi za dober obet v sezoni, ki je pred nami. Zdaj že zanimanjem čakamo na prvenstveno premiero v Ljudskem vrtu. V petek ob 20:00 proti ambicioznemu novemu prvoligašu iz Zavrča. Vabljeni. Ja, sigurno ob tem bi rad pozval vse navijače Viole, da se zbere v čim večje število, da v bistvu tudi v prvenstvo krenemo zmago suvereno in da v bistvu prikažemo tako igro, ko smo jo danes, če ne še boljšno.